Ja, tako, lepo je imeti med svojimi domačimi take pevce, pa je velikrat fajn tudi, ko se izven koncerta zberemo, pa kakšno zapojemo. Hvala. Misel vodi vse stvari, misel jih rodi in oblikuje. Če človek dobrih misli govori ali deluje, sreča vedno mu sledi, kot senca ga nikoli ne pusti. Ansambel Marcela in sestavljajo Marcela, David in Aljaž. Na sceni so že 4 leta, vse pa se je začelo zmago na mladih zvezdah Rakete na Planetu TV. Leta 2014 so se z avtorsko skladbo Ne poznaš me potegovali za naslov letne zmagovalke na Radiu Veseljak in tudi zmagali. Danes se nam bodo predstavili skladbama Nisi mi vročih poljubov dajal in Ta pesem ni ljubezenska. Se dan domov gre z medovi in grizno se moj izbor.
gosti. Če dan, ki se uje, sem rada s teboj, se vidno zdraviš osti. Ljudi pravijo, da sanski so par, za ljubec odzvetju mladosti. A daj mi svi oni nama nič par, kot greva do svojih oti. Da te sodni ljubezovska, mi to sva prijatelja. Ljubav srce ti bo zeta, ti radost to boš in žal.